Decembra 2019 smo se dijaki drugih letnikov programa Tehnika računalništva v okviru pouka zgodovine odpravili na tematski sprehod po poti slamnikarskih tovarn v Domžalah, izvedbi slamnikarskega muzeja, ki je predstavljal izhodišče naše poti. V muzej nas je sprejela Ana Cajhen, nam predstavila zgodovino slamnikarstva v Domžalah in okolici in nam razdelila učne liste, ki smo jih na poti izpolnjevali. Najprej smo se ustavili v neposredni bližini slamnikarskega muzeja ob stavbi, kjer danes domujeta občina Domžale in upravna enota Domžale. Stavbo so leta 1874 zgradili tirolski podjetniki na takratni Vilarjevi njivi. Najprej so imenovali Nova fabrika, saj je bila prva nova tirolska slamnikarska tovarna v Domžalah, ki je tudi izgledala kot tovarna, saj je bila tudi med zgodnejšimi industrijskimi objekti na Gorenjskem. Po prvi svetovni vojni je bila prva tirolska tovarna, ki je ustavila svojo proizvodnjo. Potem so v stavbi opravljali različne dejavnosti. S primerjavo stare in nove fotografije smo ugotovili, da je bila stavba naknadno povišana za eno nadstropje. Ob stavbi je urejen park, ki je ostanek nekdanjih parkovih površin. Nato smo zavili na kolodvorsko cesto v smeri železniške postaje. Železniška proga Ljubljana-Kamnik je bila zgrajena leta 1891. Razlogov, da so traso železnice speljali skozi Domžale, je več. Gotovo je k tej odločitvi prispevala tudi potreba slamnikarske industrije po učinkovitem transportu. Ustavili smo se pred stavbo na Kolodvorski cesti 6, kjer imajo danes svoje prostore notari. Zgradil jo je Matija Ravnikar za proizvodnjo slamnikov leta 1934 in je do danes ohranila svojo podobo. Zelo dolgo se je ohranil tudi napis Ravnikar na zahodni steni stavbe. Pred njo je na mestu, kjer je danes parkirišče, stala starejša slamnikarska delavnica, ki sta jo konec 19. stoletja zgradila zakonca Maček. Razvoj slamnikarske dejavnosti na tej lokaciji je povezan s podjetnostjo in znanjem družine Jančigaj, Maček in Ravnikar. Matija Ravnikar je slamnikarsko obrtjo nadaljeval tudi po propadu velikih slamnikarskih tovarn vse do leta 1958. Pot smo nadaljevali po Kolodvorski cesti, kjer nas na slamnikarsko dediščino spominjajo tudi novi tlakovci, katerih vzorec spominja na slamnate kite, iz katerih so šivali slamnike. Naslednji postanek je bil na parkirišču med nakupovalnim centrom Vele in Tržnico, kjer je bila v drugi polovici 19. stoletja zgrajena slamnika bratov Kurzhaler. Ti so se, preden so leta 1868 prišli v Domžale, slamnikarstvom ukvarjali v Marostiki v Italiji in v Walesu v Avstriji. V Domžalah so na mestu, kjer je predtem stala Pavlijeva gostilna, obdana s kmetijskimi zemljišči, postavili tovarniške objekte. Leta 1910 so za potrebe tovarne zgradili elektrarno na parni pogon, novo barvarno in belilnico. Leta 1913 je bila nasproti tovarne čez cesto zgrajena sodobna stanovanjska vila, ob kateri je bil urejen park. Stavba, ki so jo zgradili beneški stavbeniki, ima na fasadi bogato dekoracijo s figurami in se v zasnovi precej razlikuje od zgradb, ki so jih zgradili sudetski Nemci. Od vseh naštetih objektov Kurzhalerjeve slamnikarske tovarne se do danes ohranila le stanovanjska vila, v kateri imajo svoje prostore različna podjetja. V stavbi nekdanje Kurzhalerjeve slamnikarske tovarne je bila po drugi svetovni vojni tovarna Alko, stavbo pa so leta 1986 porušili. Na križišču Karantanske ceste 2 in Savske ceste 1 stoji tako imenovana Harakova hiša, ki je bila nekoč del Harakove slamnikarske tovarne. Franz Harak je bil študentski Nemec, slamnikarski trgovec z Dunaja, ki je sredi 19. stoletja trgoval na območju Balkana, pa tudi v Egiptu. V Domžalah je leta 1872 v Stobu zgradil manjšo slamnikarsko tovarno oziroma delavnico. Po Harakovi smrti je njegovo premoženje podedoval sin Franz, ki pa je očetovo delavnico v Stobu zamenjal za novo zgrajeno tovarno na tej lokaciji. Po njegovi tragični smrti je bila tovarna prodana njegovemu konkurentu Petru Landstatterju, ki pa je tu uredil stanovanjske prostore za svoje tirolske delavce. V hiši so še danes tako stanovanjski kot poslovni prostori. Landstatter je v tovarnem mestu, kjer je danes poslovno-stanovanski kompleks Krizant. Bila je največja slamnikarska tovarna v Domžalah, ki se je predstavljala kot cesarsko-kraljevi dvorni dobavitelj z glavnim sedežem na Dunaju, matično tovarno v Domžalah in podružnicami v Budimpešti, Gradcu, Linzu,
Walesu, Firencah, Pragi, Lembergu, Riki, Bukarešti in Mengšu. Domžalsko tovarno je vodil sin Petra Landštaterja, ki je leta 1882 s poslovnim partnerjem odprl še tovarno v New Yorku. Po prvi svetovni vojni je podjetje zašlo v krizo in v 30. letih 20. stoletja prišlo v stečaj. V stavbi nekdanje tovarne je nato zaživela usnjarska dejavnost, po drugi svetovni vojni pa je imela tu proizvodne prostore tovarna Toko. Edini materialni ostanek Landštaterjeve tovarne je dimnik, ki stoji na parkirišču nakupovalnega centra. V začetku 20. stoletja je Landštater za potrebe slamnikarske tovarne na tem mestu zgradil obrat z elektrarno, barvarno, belilnico in livarno. Tudi v teh objektih se je po propadu slamske industrije naselila usnjarska dejavnost. Sprehod smo zaključili pred industrijskim poslopjem, v katerem 2003 delovala tovarna Univerzale, ki je povezana z zgodbo tirolske družine Oberwalder, ki je prišla v Domžale v drugi polovici 19. stoletja in na tem mestu, kjer je bila nekdaj Volkova kmetija, začela s proizvodnjo slamnikov. V začetku 20. stoletja so zgradili novo, zelo sodobno proizvodno poslopje z okni in velikimi svetlimi proizvodnimi halami. Potem, ko je v 30. letih 20. stoletja tudi ta tovarna zašla v krizo in prenehala s proizvodnjo, je v njej začelo svojo proizvodnjo podjetje Univerzale, tovarna klobukov in slamnikov. V upravni, nekdani stanovanski zgradbi družine Oberwalder, ki je bila zgrajena konec 19. stoletja, se je do danes ohranil park, ki je eden izmed dveh ohranjenih parkovnih površin iz obravnavanega obdobja. Zaradi velikega vpliva slamnikarstva na gospodarstvo in identiteto tega območja so v grbu občine Domžale trije zlati žitni klasi v modrem polju med seboj prepleteni v slamnikarsko kito.